Živijo in pozdravljeni vsi v jesenskem delu webinarjev, ki jih pripravljamo v B2BI. Danes na tako zanimivo in zelo aktualno temo, in sicer Microsoft Fabric, zakaj, kdaj, kako. Z mano bodo danes še poleg sodelavca Kristjana Gregorca, tudi gosta iz podjetja Income Leone, to sta Tina Ravnikar in pa Žiga Bizjak. Tako da lepo pozdravljena tudi vidva, tako da se lahko morda tudi pokažete našim gledalcem. Živijo. Ja, tema Microsoft Fabric postaja vse bolj popularna in je predvsem v podjetjih tako se sprašujejo, ok, a je to zdaj nekaj takšnega, kar pač jaz tudi rabim imeti v našem podjetju, in tudi nekako bomo na ta vprašanja poskušali odgovoriti. Danes veliko se bomo posvetili tudi temu, kako zares v Microsoft Fabricu neke stvari nastavljamo, upravljamo z njimi, pač prikažemo. Malo se bomo pa pogovorili tudi o temu, zakaj se pravzaprav v podjetju morda nekdo odloči za to smer in na kaj vse lahko naleti na svoji poti. Zdaj, za tiste, ki ste pa morda z nami prvič, še nekaj o B2BI, to se pravi, smo podjetje, ki se ukvarja z celovito vpeljavo poslovne inteligence v podjetja. Pokrivamo 4 stebre, se pravi, razvijamo podatkovna skladišča, razvijamo BI sisteme, ukvarjamo se z napredno analitiko, seveda kamor spada danes tudi umetna inteligenca, strojno učenje, internet stvari, potem neke napovedi in pa seveda izobražujemo, da se v podjetjih in organizacijah zbere dovolj in pravo znanje, ki ga potrebuje za v bistvu delo pri podatkih. Zelo so nam pomembni, to se pravi, kakovost pri delu in pa tudi strokovnost, in iz tega naslova tudi naša 34-članska ekipa vse skozi se izobražuje, pridobiva nove certifikate, in tudi naj povem, da je veliko teh certifikatov že v našem podjetju tudi z področja, ki ga bomo danes predstavljali. Tako, pred 2 leti, malo več, je podjetje Microsoft lansiralo Microsoft Fabric kot tak in smo v našem podjetju tudi naredili že nekaj webinarjev na to temo, tako da si lahko v naši knjižnici webinarjev in pa preteklih video vsebin ogledate, morda kaj smo takrat tudi povedali že vezano na to temo. Je pa preteklo kar nekaj časa in je seveda Fabric v tem obdobju napredoval. In danes je morda tudi ideja, da malo pogledamo, kaj se je spremenilo v teh 2 letih. Zdaj, vseeno pa, če ste kakšni z nami, ki še ne veste, o čemu pravzaprav bomo danes govorili in kaj Microsoft Fabric je, odgovor na to, zakaj pravzaprav gre. Zelo dobro definicijo sem slišal v tem letu, kaj mogoče najlažje ponazoriti, zakaj znotraj Fabrica gre, je, da si ga lahko predstavljate kot Office 365, ki pač torej zajema cel kup orodij, ki jih potrebujete pri svojem delu, to se pravi, imamo Excel, Mail, Word in druga orodja, ki so zajeta znotraj, in enako je torej s Fabricom. To se pravi, Fabric je ena platforma, znotraj katere dobite različna orodja za delo s podatki, kot so na primer Power BI, potem imate Azure, Data Factory, Synapse, Data Lake, in vse to je združeno pod enim dežnikom pod eno platformo. To se pravi, na enem mestu lahko zbirate podatke iz različnih virov, obdelujete, analizirate in jih dejansko tudi potem predstavljate v obliki nekih poročil ali vizualizacij. Zdaj, morda še en nivo tega, kako lahko različno gledamo na to, zakaj se Fabric uporablja. To se pravi, če ste nek vodja, se pravi, poleg tega, kar sem že zdaj povedal, se pravi, da združuje analitiko, obdelavo podatkov in vizualizacij v enem okolju, pač je lahko tudi velik vpliv na vaše stroške, zmanjševanje stroškov, povečevanje učinkovitosti in pomaga in pospešuje pri digitalni transformaciji. Zdaj, če ste morda na drugi strani bolj IT usmerjeni, sprav, kot sem že prej omenil, združujemo vse ta orodja Fabric, Power BI, Azure, Data Factory, Synapse, Data Lake, sprav znotraj enotne platforme, in omogoča end-to-end upravljanje podatkovnih virov, to se pravi z neko lakehouse arhitekturo in centralizirano upravljanje varnosti, ter pa generalno tudi vseh virov. Zdaj, če ste pa čisto en končen uporabnik, pa vas vse te
vse te definicije ali pa poimenovanja niti ne zanimajo, pa lahko enostavno rečemo, da gre za platformo, ki povezuje podatke iz različnih virov, jih obdeluje, omogoča obdelavo in vizualizacijo, to se pravi vse znotraj ene platforme, ni več potrebe po nekem preklapljanju orodij ali pa na drugi strani nekem kompleksnem usklajevanju in seveda ne potrebujete IT-ja, pa vedno so vam na voljo poročila tiste, katera potrebujete. Zdaj, dobro je še pogled, kaj pa je morda drugače, kot je bilo pred 2 leti. Ne? To se pravi, takrat smo bili še nekako priča nekemu lansiranju, kar nekaj je bilo še bugov in to se je v 2 letih v bistvu zelo dobro že odpravili. Postal je Microsoft Fabric zrel produkt, se pravi, kot že omenjeno, vse komponente znajdemo pod eno streho. In kar je morda tudi v zadnjem obdobju bolj popularno, Copilot je integriran s to storitvijo, ni več del samo paketa, to se pravi zakupa večjih količin kapacitet, to se pravi od F64 in naprej, ampak to že dejansko dobite tudi z F2, ki je najosnovnejši paket zakupa znotraj Fabrika kot takšnega. To se pravi, imate orodja, da vam umetna inteligenca lahko pomaga pri pripravi podatkov, pisanju poizvedb in tudi vizualizaciji. In seveda to ne govorim o tem Copilotu, katerega pač uporabljamo pri Office 365, to je drugačna komponenta. Ne? Potem Direct Lake, dobili smo hitrejši dostop do podatkov, brez nekih kompleksnih modelov. Orodja za prenos iz obstoječih sistemov so bolj dodelana od samega začetka in pa seveda Fabric kot tak je postal celovita platforma, ekosistem, to se pravi Microsofta in njegove tudi nekako podatkovne strategije. Ne? In to nekako nas pripelje do teme, ko bomo danes malenkost malo bolj interaktivni kot ponavadi in bom kar Tineta pozval k odgovoru na eno vprašanje, ki se verjetno v organizacijah veliko sprašujejo, in sicer, zakaj se sploh odločiš v podjetju, kot je Income Leone, za prehod na Fabric in kaj je bilo tisto glavno vodilo po razmišljanju za prehod na novo tehnologijo? Tine, žive drugače. Lep pozdrav vsem udeležencem in koordinatorjem tudi z moje strani. Leone, kdor nas ne pozna, smo proizvodno podjetje z kar nekaj sistemi in analitiko, ukvarjamo se s proizvodnjo sladoleda, čokolade in strojev. V bližnji prihodnosti bomo dodali še kak poslovni model. In imamo svoj oddelek informatike, govorimo pa o masi preko 1000 zaposlenih v celotni skupini, tako tudi različni poslovni modeli, ki jih je treba analizirati. In že pred leti smo štartali z Data Warehouseom in Power BI-em, katerega namen projekta je bil pokazati stanje naših podatkov, ki je potem odprlo en večji projekt prenove celotne digitalne sheme podjetja, vključno z menjavo ERP sistema. In po temu se je pojavil na trgu tudi Fabric kot nek nadaljnji korak razvoja Microsoftovega okolja za analitiko. Tako se je takrat ponujal, danes ga vidimo kot bistveno več. Takratni vidiki so bili, če grobo delim, trije. En je tak hardverski, torej razbremenitev lokalne infrastrukture, ker analitika pač ni kritična infrastruktura za proizvodno podjetje, je lahko v cloudu. Posledično je server manj obremenjen, posledično je ob menjavi serverja ta cenejši. In glede na našo organizacijo informatike v podjetju je manj administracije, varnostnih kopij, manj obremenitev za sistemskega administratorja. Drugi vidik je z vidika podatkov. Odlično skrbi za centralizacijo podatkov. Preko Data Warehousea smo to videli, z tem Data Lakehouseom vidimo še dodatno enostavnost upravljanja različnih virov, kot so ERP, MES, SCADA, IoT naprave in tako naprej, da dejansko vidimo neko celotni spekter dogodkov in podatkov, ki se zgodijo v podjetju.
Enako se poslužujemo potem tudi raznih API-jev za neke zunanje podatke in lahko res tudi vidimo celotno sliko poslovanja. In tretja točka je, zakaj je to neko platformsko še dodatno rešitev, je pa pripravljenost na prihodnost, razvijanje na SQL-u nekega data warehouse napram Fabriku, kjer v zadnji stoji Microsoft za celotno svojo strategijo, smo videli to kot ta pravi korak, ker strukturirani podatki so predpogoj za razvoj karkoli uporabnega z področja tehnologije umetne inteligence. In zato se nam Data Lake zdi ta pravi, da lahko z enim konektorjem potem napajamo tudi različna AI orodja. To se nam je takrat, ko smo prehod naredili, zdelo kot dobra hipoteza, danes se nam pa to že jasno potrjuje, ker je pač tudi Microsoft svoja AI orodja, tako Copilota kot Studio, kot ostala naprednejša, dobro integriral seveda s vsemi lastnimi orodji, kot je Fabric. Tako da tukaj se čutimo pripravljeni na prihodnost in se sprejemamo izzive odprtih rok. Super. Ok, ful hvala za ta uvid, Tina, zaenkrat. Se mi boš in boste pridružila tudi malo kasneje. Veš, kar mi je bilo všeč, kar si pa zdaj povedal, v bistvu ravno ta istočnica na koncu, to se pravi je, nekako ste že prve zaznali, da gre za tehnologijo prihodnosti kot Fabric, kot tak, ne? In nekaj podobnega v bistvu govori tudi ta slajd, ki ga zdaj kažem. To se pravi, gre za Gartnerjev kvadrant, kjer prikazuje, kako močna je tehnologija pri sami izvedbi, ne? Se pravi, kakšen power to execute in ability to execute, in na drugi strani, kakšna je njena vizija in kako je videti tudi nekako za prihodnost, in je pač Microsoft že v bistvu ob launchu bil in tudi vse skozi obstaja z Microsoft Fabricom, to se pravi najbolje ocenjena analitična platforma na svetu, ne? Tako da ja, super. Dobro. Danes smo rekli, da bomo tudi malo praktični, ne? In zato bomo počasi povabil k pogovoru in predstaviti tudi Kristjana, sodelavca, ki pri nas se v bistvu veliko ukvarja z Fabricom, raziskuje, kaj je tle novega, vedno nas vsakem tednu obvesti še, dajte se še tega zavedati, da je tle super stvar. Bo pa torej, danes se ne bomo toliko ukvarjali s tem, kako podatke vizualizirati, ampak kako v bistvu podatke pripraviti, kako do njih prijeti, in kako je to v bistvu moč izvajati znotraj Microsoft Fabrica. Zdaj, Kristjan, evo, te kar povabim k mikrofonu. Hvala, Primož. Sej bom tudi prevzel kar deljenje zaslona. Kristjan, mogoče oprosti, če ti še to besedo vzamem. Udeleženci, če vas morda kaj zanima, lahko vse skozi postavljate vprašanja dodatna preko Q&A-ja, ali pač za naše goste, se pravi Zinka Leoneta, Kristjana, morda tudi za mene, pa bomo probali kar tekom potem pogovora tudi odgovoriti na to. Hvala, zdaj pa kar ti predajam. Dogovorjeno. Ok. Sej, kot je Primož omenil, res, če imate kakršnakoli vprašanja vmes, sej danes bo verjetno kar nekaj besedišča vezanega na podatkovna jezera, tako da če mogoče kje kaj ne bomo jasni, res priporočam, vprašajte, si predvsem, da veliko drugih ima potem ista vprašanja. Drugače pa, potek današnjega srečanja. Zdaj, najprej si bomo pogledali na splošno o modernih BI arhitekturah, potem bomo šli malenkost pogledati o podatkovnih jezerih kot takih. Ko bomo zaključili s tem teoretičnim delom, pa se bomo bolj premaknili na praktičen, ker se bomo ukvarjali predvsem z integracijo vseh naših zunanjih sistemov, potem z Fabricom in pripravo potem analitike na veliki količini podatkov, pripravi BI-ja kot celote, mogoče malo bolj od zgoraj, ampak mogoče, da imamo tak celoten pregled, kaj pa se tukaj sploh dogaja. Zdaj, ne glede na kak tip podjetja smo, je običajno, imamo neke lastne podatkovne vire, imamo neke zunanje podatkovne vire, ampak če mi želimo pripraviti neko analitiko, najprej je potrebno vse te podatke sploh spraviti na isto mesto. Običajno je bilo to podatkovno skladišče, na podlagi tega smo potem transformirali podatke, pripravili analitične modele, tisti semantični nivo in na koncu seveda zadeve zvizualizirali za končne uporabnike. In to je splošno res, ne glede na to, s katerimi sistemi delamo. Ja, ne pove pa nam, kako se v bistvu lotiti analitike kot
kot nekega razvoja. Tukaj bomo videli primer medaljonske arhitekture. Medaljonska arhitektura je mogoče danes tista najbolj znana paradigma, kar se tiče razvoja celotne rešitve, ampak gre se za nek strukturiran pristop. Predvsem je tukaj pomembno vedeti, kaj sploh medaljoni so. Medaljoni v bistvu si predstavljamo samo kot neke medalje, ne. Imamo bronasto, imamo srebrno, imamo zlato. Na vsakem nivoju mi podatke malenkost očistimo. Tako da, kot bi rekli, če smo mi na bronz nivoju, bojo čisto surovi podatki, silver malo bolj očiščeni, gold čisto pripravljeni za analitiko. In k temu se bomo vračali potem tudi skozi naslednje primere, ampak za začetek mogoče si predstavljamo, torej smo mi neko podjetje, recimo se ukvarjamo z malo prodajo in imamo mogoče kak SAP ali pa je kak drug sistem, lahko je to mogoče Pantheon, Navision, karkoli. Običajno imamo potem tudi nek sistem, ki nam omogoča urejati našo prodajo, recimo kak Salesforce, lahko delamo z Dynamicsom ali pa kateregakoli izmed drugih virov, ampak običajno se gre za to, imamo več nekih različnih sistemov, ki jih je potrebno povezati. Zdaj, vse te sisteme mi enostavno gremo, se povežemo, prenesemo podatke, ne. Torej, če dobimo tabelarične podatke, shranimo tabelarične podatke, dobimo JSON-e, shranimo JSON-e, XML-e, kakorkoli. Nam je cilj, samo gremo, prenesemo podatke, torej smo čim manj obremenjujoči za izvorne sisteme. In vse te podatke potem shranimo na eno mesto. Tako da vedno pridejo na bronz nivo. Torej, tabelarični, netabelarični, neprečiščeni, res čim manj obremenjujoči za sisteme, pripravljeni za ponovno procesiranje v primeru napak. Ko imamo vse podatke na enem mestu, potem pa se dejansko začne tudi čiščenje. Čiščenje v bistvu pomeni samo, da mi odstranimo kakšne manjkajoče vrednosti, podvojene zapise, karkoli takšnega. Ko imamo vse te podatke potem na centralizirano tabelarični obliki, pa lahko se potem začnemo pogovarjati tudi o pripravi analitike kot take. Zdaj, en del je, da lahko mi pripravimo potem čisto klasično podatkovno skladišče in tukaj je recimo potem zgodba dosti podobna, kot smo jo vajeni, tudi mogoče s kakih on-prem okolij. Ampak gre se za to, da imamo neko centralno mesto, kjer imamo denormalizirane podatke, smo v skladu z star schemami, vsemi dobrimi praksami in vse te podatke potem pripravimo za semantični nivo, ne. Tako da nam je potem cilj, da se iz tega celotna analitika napaja. Zdaj pripravimo potem si običajno več semantičnih modelov in ko imamo le-te narejene, pa še pripravimo potem vizualizacije oziroma poročila. Ampak ko se pogovarjamo o tem, tukaj vemo, že imamo potem kar nekaj potem lahko dodatne kompleksnosti, ne. Imamo strukturirane, nestrukturirane podatke, rabimo sploh imeti možnost povezovanja recimo za neke vire za požarnimi zidovi. In kar to pomeni je, da bo tudi potem dosti nekih podatkov se nabralo, dosti nekih procesov. In to so načeloma tudi izzivi, ki se pogosto pojavijo pri implementaciji neke celovite BI rešitve. Običajno se srečamo s kakimi dragimi licencami, recimo če smo na SQL serverju, imamo neko količino podatkov, delamo standard edition, lahko pripravimo celo analitiko. Ampak kaj pa takoj, ko je količina naših podatkov večja od 16 gigabajtov, potem jih več recimo v analitične modele na SSAS-ju ne moremo spraviti. Sej, lahko si predstavljamo, tudi če imamo več rama na strežniku, če ustrezne licence nimamo, nam to nič kaj ne koristi, ne. Tako da bi potem rabili iti v mogoče kaki SQL Server Enterprise, tudi potem dobimo več jeder na voljo, ki jih lahko uporabljamo, ampak je pa dejansko narediti preskok iz enega na drugega načeloma kar draga reč. Isto, če rabimo mi mogoče samo kak kratek čas, ogromno resursov, pa potem čez dan ne, smo še vedno omejeni z našimi licencami. Kar se nam pogosto pojavlja, pa je tudi, kot smo rekli, imamo zdaj dosti nekih sistemov, ne, imamo CRM-je, imamo ERP-e, neke vire podatkov dobimo preko REST API-jev, mogoče SOAP API-jev, kakorkoli. Zdaj, če smo delali čisto on-prem prej, pa smo imeli mogoče samo kak SSIS, smo se povezovali tabelarične podatke ali pa kak link server, načeloma tisto potem niti ni bil toliko problem. Zdaj, če pa imamo mi neke podatke, mogoče na kakih marketing platformah, Facebook, Google, karkoli podobnega, tukaj pa rabimo potem ločene skripte, ne. Torej, tukaj pišemo potem mogoče kakšne Python skripte, C# skripte, mogoče kakšne druge, ampak
gre se za to, da smo šli izven tistega našega centralnega sistema za črpanje podatkov. Ne. Tukaj SSIS recimo več potem niti ni prava izbira. Ok, torej zdaj smo potem, imeli smo najprej SSIS za integracijo, potem ločene skripte za črpanje nekih mogoče zunanjih virov podatkov, kaj pa shranjevanje. Zdaj na recimo klasično relacijsko bazo mi potem lahko shranjujemo tabelarične podatke. Ne. Tako da se ne moremo iti tiste prave medaljonske arhitekture, ok, sej JSON-e še mogoče zapišemo, ampak kaj pa, če imamo kakšne PDF-e, XML-e, karkoli takega. Ne. Potem se te datoteke običajno shranjujejo nekje na lokalnem datotečnem sistemu ali pa se že med črpanjem transformirajo. Ne. Tako da potem spet zgubimo tisto neko insledljivost in možnost ponovnega procesiranja podatkov. Ok, ne, torej zdaj vidimo, podatki nam ležijo na večjih mestih, imamo več nekih ločenih skript in rabimo kar nekaj potem tudi že samo programske opreme, da sploh lahko z vsem tem delamo. Kaj pa, če bi mi želeli pripraviti potem neko pokritost z DevOpsi? Ne, želimo imeti razvojno testno produkcijsko okolje. Ne. Zdaj, običajno se kar izogibamo temu, da bi kar spremembe delali v produkciji. Ne. Želimo tudi imeti arhiviranje kode. No, sej, načeloma vsako izmed teh storitev mi lahko ločeno naredimo. Ampak je problem, ker mi imamo potrebno potem povezovati vsako izmed teh komponent čisto ločeno. Ne. Rabimo ločeno skrbeti za arhiviranje baze kot take, jobov, orkestracije, česarkoli. Ne. In dejansko potem kompleksnost za vsako komponento, ko jo dodajamo, potem vedno raste. Sej tudi, če delamo mogoče že kje druge v cloudu, recimo ne vem, smo v Azureu, imamo ogromno servisov, ogromno storitev, ki nam pomagajo pripraviti neko rešitev, ampak je pa zelo veliko nekih nepovezanih komponent kot takih. In zdaj, če mi želimo potem zadovoljiti vse te kriterije, ki jih imamo ob nekem robustnem razvoju, ja, načeloma potem kar rabimo nekaj časa. Zdaj, to vodi potem ne samo v dolge razvojne čase, ampak predvsem drage. Saj si tudi predstavljamo velikokrat tisti razvijalski čas in potem vsa koordinacija, urejanje čisto vseh dostopov zna vzeti kar nekaj časa. Ne. In že samo, da pridemo mi do neke začetne rešitve, običajno zna tudi kar trajati. Ne. In pa tudi, če že mi imamo potem vse podatke, jih pripravimo na podatkovno skladišče, kako pa lahko neki končni uporabniki sploh dostopajo do tega. Ne. Spet, rabijo imeti neka specifična znanja, rabijo imeti potem pravo programsko opremo, ne, kar pa vodi podatkovne silose. In načeloma to so izzivi, s katerimi smo se mi isto srečevali. Imeli smo ogromno nekih različnih znanj, različnih procesov, ampak smo zelo rabili potem tudi orodje, ki nam je dejansko omogočalo vse to skupaj povezati. In tukaj potem smo mi šli na Fabric. In Fabric nam je, kot je Primož omenil, velika družina orodij, dejansko pomaga vse to skupaj povezati. Ne. Smo dobili orodja za integracijo vseh sistemov, smo dobili orodja za dinamično alociranje procesorskih jeder, RAM-a, storage-a, imamo potem možnost real-time analitike, hkrati imamo vpet tudi Power BI in mnogo drugega. Zdaj, da nismo preveč teoretični, bomo že šli malenkost proti tistemu delu. Ok, ne, torej imamo Fabric, za Fabricom imamo neko podatkovno jezero. Zdaj, kaj to pomeni v praksi? Pa je v bistvu, da delamo z nekimi ločenimi delovnimi prostori. Zdaj, osnovni gradnik Fabrica je delovni prostor oziroma workspace. Ko slišimo besedo workspace, dajmo si misliti server. In tukaj gor potem mi dejansko damo različne komponente Fabrica. Zdaj, kje vse to živi? Na OneLake-u. OneLake je neko celotno podatkovno jezero posameznega podjetja, tako da ni dejansko nekih ločenih podatkovnih jezer, kot smo jih mogoče imeli v Azureu, recimo na Blob Storageu, ampak imamo eno ogromno podatkovno jezero. In to podatkovno jezero potem dejansko razdelimo na več komponent. Imamo lakehouse-e, lakehouse-i so samo delčki podatkovnega jezera. To so strukture, ki nam omogočajo shranjevati podatke v tabelarični obliki in pa čist neke navadne datoteke, JSON-e, XML-e, kakršnekoli druge. Tako da shranjujemo tabelarične, netabelarične podatke. Potem imamo klasične baze, ki jih lahko odpremo, lahko so to OLTP baze, načeloma je ista baza, kot je v Azure SQL-u. Hkrati pa imamo potem tudi semantične modele, reporte
in vse ostalo, kar pride zraven z našimi razvojnimi rešitvami, z razvojnimi komponentami. Ne? In ko naše podjetje raste, potem tudi dodajamo običajno potem dodatne strežnike, dodatne vire, dodatne mesta za hrambo in potem naše podatkovno jezero raste. In na tej točki bom rekel, če si bomo kaj zdaj zapomnili, preden gremo na Fabric, je to OneLake, ogromno podatkovno jezero, Lakehouse, pa je samo en delček našega podatkovnega jezera. Tako da, podatkovno jezero, Lakehouse. Zdaj, najprej se vprašamo, kako pa sploh pridemo do Fabrica? A imam jaz dostop, a rabi potem IT posebej, kaj nam omogočati? Načeloma, do Fabrica lahko dostopamo mogoče kar preko vmesnika, ki nam je bil poznan. Torej, če gremo na naš najljubši brskalnik, lahko kar napišemo, recimo Google, MS Fabric, sign in. In takoj, ko ga bomo odprli, bomo v bistvu videli, imamo neko znano izkušnjo. Če smo delali z Power BI-om, imamo vedno na levi pasici neko navigacijo, predvsem pomemben bo ta del Workspaces, in to so potem delovni prostori, katere smo prej omenjali, torej naši serverčki, oziroma serverji. V sredini vmesnika, če z Fabricom še nismo delali, imamo potem tudi kar nekaj resursov, ki nam pomagajo pri pripravi rešitev, torej recimo govorili smo prej o medaljonski arhitekturi, tukaj imamo potem dosti neke dokumentacije, ki nas tudi vodi, torej, kaj to je, kako to specifično pripravljati in tako naprej. Imamo potem v bistvu kar nekaj teh vodičev, tako da načeloma, če imamo mi račun, s katerim lahko dostopamo do Power BI-ja, lahko dostopamo tudi do Fabric portala. To še ne pomeni, da bomo mi lahko dejansko odpirali serverje, ampak do portala samega pa lahko dostopamo. Zdaj, če nam naša organizacija omogoča, v bistvu mi lahko klopimo tudi poskusno obdobje, torej recimo, čisto, če se vi prijavite s svojim računom, boste potem videli, tukaj vam opisalo free trial in tudi meni piše free trial. In ga lahko aktivirate, lahko stvari potestirate. Načeloma za 60 dni dobite kar nekaj kapacitet in ja, vidite, če je to stvar, ki vam je blizu. Zdaj, da smo pa malenkost bolj konkretni, torej za namen današnjega webinarja, bomo šli v delovni prostor, ki smo ga poimenovali Fabric Showcase. In kot se vidi, vse v bistvu delamo potem lahko preko spletnega vmesnika. Načeloma ni to edini način, ampak je pa opcija. Ne rabimo dejansko potem neke ločene programske opreme sam za pripravo. In zdaj, ko sem tega odprl, vidimo tudi potem, da imam več map. Imam mapo za pipeline, tukaj si bomo predstavljali, bomo imeli naše ETL-e. Definicijo naših ETL-ov in pa orkestracijo, torej jobe. Potem bomo imeli notebooke. Jaz sem zdaj večkrat omenjal, pišemo neke skripte, tiste skripte je tudi potem potrebno nekje zaganjati. Notebooki bodo v bistvu okolje, ki nam bo omogočilo in pisanje in zaganjanje kode. Tako da ne bomo rabili imeti potem nekega ločenega serverja, kam bomo sploh te skripte nalagali, ampak vse živi znotraj Fabrica. V mapci Data Store bomo imeli potem vse naše hrambe podatkov. Torej, imeli bomo naše SQL baze, imeli bomo naše Lakehouse, imeli bomo naše Warehouse. V mapci BI, tukaj pa je mogoče stvar že malenkost bolj poznana, tukaj imamo potem pa semantične modele in pa vizualizacije. Zdaj, za začetek, mogoče gremo kar v pipeline, pogledamo, kako poteka nek tok podatkov. Zdaj, če smo vajeni mogoče delati tudi z orodji, kot so kak SSIS, Apache NiFi, informatika, karkoli takega bo potem tudi to orodje nam dosti poznano. Mogoče ne bo čisto isto, ampak bo pa nam blizu. In zdaj, ko se tukaj nahajamo, vidimo, mi imamo pripravljenih potem več nekih ločenih delov črpanja podatkov, črpanja in transformacije podatkov. Kot smo rekli, mi imamo bronze, silver, gold in tam se pogovarjamo večinoma o hrambi, ampak dejansko mi rabimo imeti procese, ki nam prenašajo to iz enega mesta na drugo. Tako da najprej imamo bronze, ko vse bronze podatke prenesemo, torej iz vremenskih postaj, iz nekih flat filov,
iz SQL serverjev, SAP-a, česarkoli, potem podatke mi tudi transformiramo. Ko jih imamo potem očiščene, jih pripravimo za analitiko na gold nivoju in na koncu rečemo, ok, zdaj pa pošljemo še obvestilo, a je bil naš proces uspešen, a ni bil. Načeloma dejansko potem zveni dosti enostavno, ampak imamo potem kar nekaj rešitev, ki so dejansko včasih terjale kar nekaj razvojnega časa, ne. In kot smo omenili prej, če si predstavimo, smo malo prodajno podjetje, mi imamo recimo prodajo koles, za namen priprave analitike bomo brali podatke iz naše baze, torej naša baza bo živela za požarnim zidom na SQL serverju in pa tudi neke zunanje podatke, ne. Zdaj, prvi zunanji podatki, ki nas bi zanimali, je mogoče vreme. Če prodajamo kolesa, vreme kar vpliva. Za namen tega pa imamo potem najprej pripravljene notebooke, tu bojo se nahajale naše skripte, in pa imamo potem tudi vtičnike za povezavo na relacijske baze, ne. Te pa imamo v tem delu. Za začetek, kako sploh izgledajo ti notebooki, koda, ki jo mi pišemo, lahko kar kliknemo na ta predal in nam notebook tudi odpre. Zdaj, tukaj je v bistvu tako dosti intuitivno okolje. Na levi strani se lahko direktno povežemo na naše baze, na naše lakehouse, na naše, recimo, data store artefakte. V sredini pa lahko pišemo kodo. Ne, to sta v bistvu tisti dve ključni komponenti, ki jih imamo. Vse, kar rabimo še samo izbrati, pa je, v katerem programskem jeziku pišemo mi kodo, ne. Privzeto imamo tukaj PySpark oziroma Pythonovo implementacijo Sparka. Spark je distribuirano ogrodje za obdelavo velikih količin podatkov, tako da lahko tu, če potrebujemo, dvignemo recimo 384 jeder, takoj. Ampak ne rabimo, lahko uporabljamo čisto klasični Python. Tukaj dobimo potem tudi dosti malo kapacitet, ampak lahko ga uporabljamo. Lahko pišemo skalo, lahko pišemo implementacijo Sparka v SQL-u ali pa v R-u. Tako da načeloma za potrebe analitike lahko uporabljamo programske jezike, ki so nam najbližje. Tukaj zdaj vrstice po vrstice ne bomo ravno šli, no, ampak gre se predvsem za to, tukaj lahko mi kodo pišemo, recimo lahko si definiramo potem tudi funkcije, čisto kot da bi pisali navadno kodo. In bi rekli mi, želeli bi dobiti vremenske podatke, torej s funkcijami, ki smo jih prej napisali, želeli bi dobiti zgodovinske podatke, forecast in tako naprej. Zdaj, tukaj vidimo, jaz sem to kodo zagnal danes ob 11:20, tako da dejansko to je vse, kar nam, vse, kar potrebujemo. Načeloma, da zaženemo naše procese, imamo tukaj run all, ki nam potem omogoča dejansko zagnati celotno kodo. In to je zdaj mogoče samo eden izmed primerov, ampak torej, imamo okolje za zaganjanje in pisanje kode, ne. In to je na istem mestu. To lahko mi tudi pišemo drugače v Visual Studio Code, tako da, če pišemo raje kodo tam, je to opcija. Ok, ne, tako bi se povezovali recimo preko REST API-ja na neke zunanje sisteme. Kaj pa na našo bazo? Recimo predstavljamo si, mi imamo zadaj nek strežnik, na njem imamo bazo, recimo je tukaj B2BI, znotraj tega imamo potem naše prodajne tabele, imamo recimo tabele koledarja, dimenzije artiklov, zdaj najbolj nam je zanimiva, mogoče pa tu potem naša prometna tabela prodaje, ampak načeloma gre se za več nekih tabel, ki jih klasično potem tudi uporabljamo, ne. Tako da, če bi imeli neko aplikacijo, bi podatke pisala direktno v bazo. In načeloma do teh podatkov lahko dostopamo preko vtičnikov. Načeloma imamo kar nekaj opcij. Zdaj, mi povezave lahko postavimo preko on-premise data gatewaya, ki nam omogoča priti za požarni zid v naše omrežje. Recimo lahko pišemo čisto queryje. Zdaj imamo potem možnost tudi predogleda teh podatkov. Lahko si že vnaprej pripravimo JSON-e in se potem gremo tisti metadata-driven pristop, ki ga recimo kar radi uporabljamo. Tako da ni treba dejansko potem fizično pisati tukaj SQL stavkov, ampak je pa opcija. Tako da recimo potem nam tudi predogled že vrne, kako dejansko podatki izgledajo zadaj na strežniku.
Načeloma pa obstaja tudi možnost zrcaljenja. Zdaj, zrcaljenje je predvsem zanimivo iz vidika nekega rednega osveževanja podatkov, ne. Zdaj, tukaj lahko mi pripravimo nek klasičen ETL, tako kot smo ga zdaj gledali, napišemo recimo SQL skripte. Lahko pa, če imamo change data capture na naši bazi in če imamo primarne ključe vredno definirane, potem dejansko zrcaljemo bazo, torej iz našega on-prem okolja v Fabric. In zdaj se bomo premaknili v tisti del data store, pa bomo potem v bistvu tudi pokazali, kako ta replikacija izgleda. Tako da, tukaj imamo naš Fabric showcase delovni prostor. In smo rekli, imamo mapico data store. In prvi del te naše mape je ta database bronze mirrored B2 BI. Sej videli imamo še jih potem več, recimo imamo LH bronze flat files, LH bronze systat, weather, silver in pa gold. Za začetek pa mogoče samo ta del, torej database bronze mirrored database. In to je dejansko, kot si predstavljamo, nek kos softvera, ki nam omogoča čisto loviti transakcije eno za drugo. Mi v vsakem trenutku dejansko lahko vidimo, kaj se dogaja z zrcaljenjem teh tabel. Vidimo recimo tukaj spodaj. Za vsako izmed teh tabel imamo tudi konfigurirano povezavo in piše status running. In dejansko, kadarkoli potem dodajamo mi spremembe, se te spremembe zrcalijo v Fabric. In tako da, če smo recimo prej bili vajeni se mučiti delati inkrementalne procese, vedno loviti po nekih timestampih, pa potem gledati, ok, imamo glave računov, imamo postavke računov, en proces, drug proces, pa potem še mogoče kdaj full loade, samo zato, da se recimo prepričamo, da imamo vse podatke kvalitetne, je recimo potem ta proces bistveno enostavnejši, imamo nek nadzor nad tem, kaj se nam dogaja v živem času. Mislim, da je običajno traja tam nekaj minuto, pol, 2 minuti, da se dejansko vrstice preslikajo, ampak načeloma je potem proces čisto avtomatski. Tako da, če imamo change data capture na naši bazi, če imamo change data capture na tabelah in primarne ključe, je potem v bistvu to način, na kakega mi podatke lahko zelo, zelo enostavno zrcalimo. Ne rabimo tistih velikih ETL-ov, delati full loadov, imeti dolgih obremenjujočih procesov, ki nam potem dejansko dostikrat povzročajo težave in ne rabimo ločeno iti za vsako izmed tistih prenosov potem tudi gledati, kaj se dogaja. Ok, zdaj rekli smo, torej naši podatki tukaj so, piše status running, rows replicated. Lahko jaz te podatke vidim tudi mogoče kar znotraj Fabrica, rabim kako zunanje orodje. Mislim, načeloma Fabric, kot se pogovarjamo, nam ponuja neko celovito okolje. In dejansko mi lahko gremo kar znotraj našega spletnega vmesnika, kliknemo browse SQL data in mogoče podobno ogrodje, recimo kot smo ga vajeni, mogoče tudi kakega SQL Server Management Studio ali pa kaj podobno. Kliknemo lahko na neko tabelo, imamo torej naša baza, sheme, tabele in potem lahko čisto pišemo queryje, kot smo jih bili vajeni. Tako da dejansko spet ne rabimo nekih zunanjih orodij, lahko pa jih uporabljamo. In rekli smo, naš delovni prostor predstavlja server in kot takega se mi lahko dejansko povežemo z vsemi temi orodji. Tako da tudi recimo, če bi mi želeli zdaj se povezati recimo iz Visual Studio Code, se lahko, vidimo, jaz imam tukaj ikona server, baza, shema, tabela. In gre se predvsem za povezljivost. Tako da lahko delamo iz spletnega vmesnika, lahko delamo iz naših orodij, tudi če rabimo mi podatke dejansko zapisovati iz nekih zunanjih sistemov direktno v Fabric, lahko uporabljamo vse iste protokole, ki so nam mogoče bližje že odprej. Tako da recimo, če smo bili vajeni podatke mogoče sem pušati na kak blob storage, dejansko imamo tu API pariteto in vse te stvari lahko sami tudi pripravimo. Tako da zdaj smo rekli, če se vrnem v naš ETL, najprej podatke prenesemo na bronze, ko jih imamo na bronzu, jih očistimo na silver, ko jih imamo na silveru, pa potem pripravimo čisto klasične T-SQL procedure in te podatke denormaliziramo. Ok, zdaj vprašamo se, na kaj pa se jaz sploh lahko vse povežem. Torej, iz Pythona se lahko povežemo na karkoli nam Python omogoča, tako da vsi internetni viri ali kaki
sistemi podatkovnih baz, recimo preko ODBC-ja, DDBC-ja, načeloma koda, ki jo sami napišemo. Imamo pa tudi privzeto že vgrajenih nekaj integracijskih komponent, ki nam omogoča dejansko direktno povezavo vzpostaviti na mogoče kakšne baze ali pa kakšne internetne vire, naprimer SQL Server Database, Oracle Database, PostgreSQL Database, imamo pa potem tudi mogoče za SAP Application Server, SAP HANA, načeloma v bistvu karkoli potrebujemo. Tako da, to nam omogoča dejansko potem narediti povezavo in spet, kot smo pogledali, lahko pišemo queryje za recimo SQL Server in Oracle, že imamo možnost tudi SQL Server mirroringa, za SAP pa je zaenkrat še v private preview, in če koga zelo zanima, da bi kaj takega potestiral, lahko potem tudi mogoče skupaj damo kakšno vlogo. Ampak načeloma gre se za to, da dobimo orodje, ki nam omogoča povezovanje vseh teh sistemov. Zdaj smo pogledali, ok, smo imeli podatke v naši database, torej SQL podatkovni bazi. Imamo tudi potem lakehouse in v lakehouse shranjujemo lahko potem tabelarične ali netabelarične podatke. In na koncu pa imamo potem še čist klasičen warehouse, T-SQL procedure, tako da dejansko potem zadeva celotna vpeta v eno okolje. Ko pripravimo vse to, pa rečemo, ok, kaj pa je tista zadnja komponenta, ki nam manjka? BI. Načeloma, če smo delali z BI-jem mogoče preko import modelov, tam smo bili vajeni, ok, vse podatke, ki jih imamo na tabeli, smo šli, uvozili v celoti. Načeloma tam je potem zadeva dosti hitro delovala, ampak kar smo imeli problem, če smo imeli večje količine podatkov, ja, naši prenosi so prenehali delovati. In recimo takoj, če smo prišli recimo čez tisto limito 1 GB komprimiranih podatkov, ja, smo imeli potem kar težavo. Potem je bila edina opcija, da smo šli na Power BI Premium in tisti je potem bila zelo draga reč. Tukaj pa to pride že večje limite, takoj na najnižjih, najcenejših licencah. In kar je predvsem zanimivo, pa je Primo že čisto prej omenil, imamo tudi povezljivost Direct Lake. Zdaj, kaj pa je Direct Lake? Mogoče nam je znan Direct Query. Direct Query je bil, ok, preveč podatkov imamo, jih ne moremo skeširati in memory v naš Power BI import model, in smo šli direktno na bazo delati povezave. In smo običajno tudi sisteme kar obremenili, plus po izvedbe so kar nekaj časa trajale, zato so se potem zvizualizirale. Direct Lake pa si lahko predstavljamo kot kombinacijo tega dvojega. Direct Lake je sistem, ki nam avtomatsko menedžira, katera polja je treba skeširati v spomin. Tako da, če imamo recimo mi analitiko prodaje samo po količini, dejansko se samo celotno polje iz naše prodajne tabele prenese. In nam dejansko to omogoča potem veliko višje omejitve, koliko podatkov sploh lahko mi imamo. Tako da performance importa in pa dejansko tisti nek real-time direct query. In načeloma tudi potem, če mi gledamo, mi si lahko pripravimo klasično Power BI aplikacijo, imamo naš report, imamo naše vizualizacije, se ta del mogoče niti ni toliko zanimiv. Ampak gre se predvsem za to, da takoj, ko podatki potem pridejo v naše podatkovno jezero, ko grejo skozi proces transformacije, so nam takoj na voljo. Ne rabimo potem ločeno skrbeti, ok, kako pa sploh modele osvežujemo. Ker načeloma modela lahko mi osvežujemo spet preko kakih REST endpointov, ali pa pač imamo neke druge ločene procese, ampak spet dodajamo en nivo kompleksnosti. Z Fabricom pa tega potem odvzamemo. In načeloma je potem dejansko to tista ključna stvar, ki jo imamo. Imamo vse na enem mestu. Zdaj nikjer nismo mi rabili iti dejansko ven v druga orodja. In torej podatke shranjujemo, obdelujemo, pišemo kodo, izvajamo kodo, vse to znotraj ene platforme. In na koncu se pa potem vprašamo, ok, v redu, zdaj mi toliko komponent imamo, kako pa dejansko bolj skrbimo še za tisti zadnji del, torej pripravo razvojnih, testnih, produkcijskih okolij. Načeloma, ko govorimo o Fabriku, govorimo dejansko o popolni podpori za Git. Vsi artefakti, ki smo jih videli, torej vsi naši semantični modeli, vsi naši reporti, warehousei, lakehousei, vse je podprto s Gitom. In če pogledamo tukaj spodaj, tukaj je ikonca za source control, jaz sem povezan na main branch,
Ne, in tukaj, kdaj sem jaz zadnji commit naredil, ne. Torej, kdaj sem na zadnje na Git jaz hranil vse svoje spremembe. In če pogledamo, bom zdaj šel pod datoteke, tukaj dejansko mi vidimo vsebino našega delovnega prostora, ne. Vidimo, imamo naše pipeline, tukaj vidimo vso vsebino, imamo recimo čist JSON, ki ga zadaj dobimo. Pri podatkovnih bazah imamo zadaj database projects. Ne rabimo tistih nekih ločenih izvodov, avtomatsko so sinhronizirani z Gitom. Imamo potem scheme, stored procedures in imamo čisto napisane procedure, kot smo jih mogoče vajeni. In načeloma gre se dejansko za celovito pokritost. Teda, če mi potem celotno okolje tukaj rabimo samo premakniti, samo rečemo, glej, jaz bom razvijal nekje na razvoju, ne v produkciji, je zelo enostavno dejansko tudi nova okolja odpremo. Ne. Odpremo samo nov branch, ga povežemo z workspaceom in je to. In kar nam pa to potem omogoča, pa je v bistvu tudi neko dobro razvijalsko izkušnjo, ker tukaj zadaj je ogromno nekih konfiguracijskih datotek. Mi spet lahko z zunanjimi sistemi vse te datoteke modificiramo, ne, tako da lahko celo okolje potem premaknemo. In načeloma to so potem tiste ključne komponente Fabrika, ki nam omogočajo in nek hiter, kakovosten in robusten razvoj. Načeloma mislim, da še imam potem tukaj en slajd z povzetkom, recimo predvsem, kar mi vidimo kot prednosti, pa so predvsem to, torej celovita in skalabilna platforma s podporo večjim programskim jezikom. Torej dejansko, kot smo rekli, ne izključujemo posameznikov glede na njihove znanje, ampak če smo organizacija, ki nam je bližje delo z recimo Pythonom, lahko pišemo Python, če nam je bližje SQL, pišemo SQL, če nam je bližje R, pišemo R, načeloma niti ni toliko važno. Po drugi strani je platforma, ki nam omogoča zrcaljenje podatkov, zelo hitro pridemo iz enega sistema na drugega. Mi smo zdaj omenili tukaj zrcaljenje za SQL Server in Oracle, dejansko imamo pa zrcaljenje tudi recimo za Dynamics. Tako da, če kdo dela z Dynamicsom in bi rad svoje podatke živo videl iz Dynamicsa v Fabriku, v analitiki, in seveda pripojil še vse druge sisteme, je načeloma to zelo dobro integrirano. Tudi če imamo mi neke podatke na drugih platformah, recimo v S3 bucketih na AWS ali pa Google Cloud Storage, mi lahko dejansko se povežemo na vse te sisteme direktno iz Fabrika, ne rabimo nekih podatkov in procesov ločeno vzpostavljati. In na koncu dneva, kot smo pa omenili, Fabrik ima ogromno nekih API-jev, tako da dejansko, če mi rabimo kakršnokoli funkcionalnost, ki v platformi še nimamo, mi načeloma lahko te zadeve potem tudi sami napišemo. Tako da, kar se vsaj meni zdi, je Fabrik neka super platforma, ki nam omogoča priti do nekih konkretnih analiz z orodji, ki so nam blizu. To mislim, da je z moje strani. Primož, se pa ti predajam nazaj besedo. Super, hvala Kristjane za to celovito ponazoritev. Morda kar direkt k vprašanjem, ki si jih prejel strani publike, pa boš ti najlažje pa celovito odgovoril. A potem, če uporabljaš Fabric SQL-a, pravzaprav ne rabiš, povsem odpade? Mislim, načeloma, če je to želja, če nekdo noče delati z SQL-om, lahko čisto odpade. Načeloma lahko potem, če vam je bliže mogoče delo z kakimi knjižnicami za podatke, recimo, rekli smo, imamo Spark, ampak imamo tudi potem Polars ali pa Pandas, karkoli. Lahko se tisto uporablja, se odlaga datoteke, načeloma so vsi formati odprti, tako da zadaj so Parquet, Delta tabele, tako da z SQL-a se lahko čisto izognemo, če pa bi želeli delati SQL, pa potem tudi imamo to opcijo. Zdaj T-SQL, Spark SQL. Super. Po izbiri. Potem drugo vprašanje je, ker se tudi veliko z njim ukvarjaš, je SAP, S4 HANA. Ali je podprto? Torej, na HANO se lahko povežemo. Pri HANI običajno ni problem toliko tehnične narave, bolj je problem licenc. Recimo vse, kar smo mi delali, običajno recimo za stranke, ki imajo zadaj HANO, je vse to, da so imeli runtime licenco, da bi pa lahko bili v skladu z vsemi SAP politikami, pa do teh podatkov legalno dostopali, pa bi rabili imeti enterprise. Tako da v tistem primeru, tehnično je možno, so pa včasih kakšne prepreke. Če je enterprise licenca, to sploh ni problem, če ni enterprise licence, pa potem lahko gremo preko application serverja. To je recimo pri SAP-u je običajno bilo se uporabljalo Theobald za ekstrakte, Fabric ima potem v bistvu komponente, ki nam omogočajo isti način povezovanja. Se povežemo application server, tako da lahko te podatke potem prenesemo. Tako da iz SAP-a spravimo podatke potem brez večjih težav. Okay.
Kristjan, hvala ti za enkrat, morda še kasneje kaj vključimo ali se pa kar sam, če boš kaj zaznal, da je kaj potrebno. Tako da zdaj pa vabim Tineta pa Žigata, da se malo bolj pokažeta. Živijo ponovno. In ja, to se pravi, mi z Inkom Leone sodelujemo kar že nekaj časa in med drugim smo jim tudi v bistvu izvedli migracijo na Fabric. In Tine, prvo bom tebe prosil za v bistvu tvoj feedback, kako je potekala migracija, kaj so se tebi zdeli največji izzivi, a bi danes kaj naredil drugače? In pa, glede na to, da je tudi vprašanje iz publike prišlo, daj najprej še razloži, kako ste bili vi na začetku, to se pravi, preden ste šli na Fabric, kaj ste uporabljali, ker jih zanima v bistvu, a ste že tudi prej bili na Microsoftovih tehnologijah, da razumejo, kaj bi v bistvu starting point za to. Ok, pa da najprej gospodu Denisu Škorcu odgovorim. Prej smo bili na Microsoftovih tehnologijah, ko govorimo imeli smo ERP, ki je uporabljal SQL in imeli smo Data Warehouse v SQL-u na lokalnem strežniku. ERP, ki je uporabljal SQL, ga je uporabljal tako po dizajnu iz 90-ih, torej mnogo podtabel, ki jih je bilo zelo težavno potem združevati v Data Warehouse, da bi mogel partner na ERP-ju narediti v bistvu neke custom upoglede v SQL, da je bilo sploh nekaj logično preko ETL-ja pospraviti v Data Warehouse. To je bilo začetno stanje, s katerim smo pač pokazali to težavo in počasnost. Zato smo šli pa na polno Microsoft rešitev. To vem, da se med IT-evci morda malo grozno sliši, ampak pač odločili smo se zaupati Microsoftu. Tako imamo pač trenutno ERP Business Central Microsofta on-premise, seveda pač zadnji laufa na SQL-u in to takšnem, ki ga partner, torej B2BI in še posebej Fabric kot platforma, enostavno integrirajo v Data Lake. Tako da to smo naredili ne zaradi Fabrica, ampak je Fabric bil takšen turning point tudi pri odločitvah, katera rešitev je tehnično najustreznejša. Ravno, ko sem poslušal Kristjanov odgovor glede SAP HANE, sem še enkrat vesel, da nisem v tem okolju, ampak v klasičnem SQL-u, ampak to je pač morda zgolj moje mnenje. Zdaj, kar se same migracije tiče, ker smo bili tako zelo med prvimi, če ne celo prav prvi, pa morda prvi veliki v Sloveniji, kakorkoli bi se temu rekla, kriterijev je pač vedno več, tukaj lahko ekipa z B2BI-ja tehnično podkrepi, ali smo bili prvi ali ne, smo šli zelo v neznano. Zaupali smo se pač Microsoftu in dosti časa smo preverjali, ali je Fabric ta klasična Microsoftova muha enodnevnica, neka platforma, ki jo dajo ven in potem zamre, ali je to dejansko del neke večje zgodbe. In dobili smo ta odgovor in potrditev, da Fabric je sicer takrat, dobri 2 leti nazaj, bil res uvodoma predstavljen še zelo z bugi. Mi smo se ga že tudi takoj lotili. In potem, ko je bil Fabric dovolj zrel in ko smo bili mi zadovoljni, smo ga pač naredili produkcijskega. S tem hočem povedati, da migracija je potekala počasi in varno, ampak to je bil skupni projekt, tako Microsoft, predvsem pa partnerja B2BI in nas, da je to prava pot, samo še timing moramo uloviti. In ko je bil Fabric ne več bugi, ko je Fabric ponujal vse, kar rabimo, smo ga pač naredili produkcijskega, tako da nekih večjih težav ni bilo, oziroma težave so bile, ampak planirane in pričakovane, zato smo pač počakali, da se bugi odpravijo in ko so se, tukaj govorim, mislim, da je bilo treba počakati 2 meseca na Microsoft, da so naredili svoje, smo potem šli lahko naprej. Tukaj spet disclaimer, to je bilo 2 leti nazaj, danes teh bugov ni več in v bistvu kvečjemu komaj dohajamo razvoj, kaj vse Fabric ponuja, ne pa da jo mi Microsoft čakamo. Kvečjemu platforma ponuja več, kot mi znamo in oziroma imamo domišljijo uporabljati,
tehnično za te osnovno analitiko je absolutno zrela. Ok, hvala ti za ta uvid in seveda tudi odgovor publiki. Bi pa morda, tega še nismo tudi uvodoma povedali, ne? To se pravi, Tine je vodja informatike v podjetju Income Leone, Žiga, na drugi strani pa IT analitik, ne? Pa je fajn, da imamo te različne vloge in da lahko vsak iz svojega vidika morda malo podelite, kakšna je uporabniška izkušnja, kako je pač, ne morem reči, IT menedžerju pri uporabi s Fabricom, kaj se mu je morda spremenilo in kako se počuti Žiga ti na svoji strani kot analitik oziroma tudi razvojnik. Bom najprej jaz odgovoril. Zdaj, glavna naloga vodje IT-ja je bila to, da smo naredili domačo nalogo in to je predhodno zagotovili kakovostne podatke. To pač tako z zasnovanjem procesom v ERP-u, VMS-u, proizvodnji, SCADI in tako naprej. Ko smo te podatke imeli, smo jih pa z Fabricom začeli analizirati, ne? Da v bistvu končno so delavci, zaposleni iz nekih procesov in tako naprej dobili neke rezultate, zakaj vso to delo v ERP-u vsakodnevno opravljajo, ne? Fabric je odgovor za to, da imamo dobro analitiko, da se znamo pravilno posvečati pravim stvarem. Strateško je meni enostavno, ker pač poceni mi server, tak, ki ga imam, razbremeni mi sistemskega administratorja, da se lahko več ukvarja z drugimi zadevami, kot je produkcijske virtualke, varnostjo in tako naprej. In mu ni treba še se z analitičnimi platformami, kjer je pač tukaj en kup zadev, od ETL-ja, skladišča, lejka, semantike, vizualizacije in tako naprej. S tem se ukvarjajo tako Microsoft kot B2 BI in ne kurijo mojih resursov. Razvoj same platforme ni tako zahteven, kot je včasih bil tako elementaren, ko govorimo o virtualki SQL, o virtualki Data Lake, Data Warehouse in tako naprej. Ampak tukaj Microsoft nas preseneča, pač, kako se globoko integrira Fabric platformo v celotno Microsoft okolje. In seveda sem pa zadovoljen, ker imamo zelo hitrejši proces razvoja. Tako osveževanje podatkov, zajem podatkov, obdelava podatkov, lahko dobesedno neke mock-up poročila delamo v urah gledano, niso to tedni priprava podatkov in tako naprej. Imamo pač vse SQL-e povezane v Fabric in potem, ko si uporabnik zaželi neko poročilo, da večino podatkov imamo že obdelanih, med Kristjanovo predstavitvijo so se Žiga interno pogovarjala. Kristjan je pokazal primer enega poročila, enega pagea za prodajo. Na Incomu imamo 22 workspaceov s povprečno po 6 do 8 pagei, to pride tam na 120 takšnih pageov. Tako da očitno interes med uporabniki je, potreba je. Zelo zanimivo je, ker imaš analitiko strani uporabnikov, katero poročilo je uporabljeno, katero ni, katero je najbolj in tako naprej, kdo ga uporablja. In potem hitro vidiš, če si morda kje zgrešil namen poročila, je treba vsebinsko kaj popraviti, je treba uporabnika zgolj motivirati, ga je treba s podatki zadolžiti. In potem imaš kot vodja neke digitalne strategije, celotne skupine, imaš neka orodja in argumente, kako voditi debato. To je moj operativno-dnevni vidik. Pa ta brezskrbnost oziroma luksnost zadeva dela. Če imamo internet, zadeva dela in se mi ne rabi s tehničnim suportom ukvarjati še s tem ogromnim okoljem, ki mu rečemo Fabric. Žiga, ti si pa dnevno vpet dnevne procese. Kako ti vidiš? Tako je, ja. Ko pa je tvoje rutine, ja, se strinjam. Moj vidik videnja to, da ja, osveževanje je hitrejše, lažji pregled je osebno zame, imam vse na enem mestu, lažje pridem do podatkov. Microsoft tudi več vlaga v Fabric, hitri so, kakor rekel Tine, posodobitve, mislim, nove stvari, ki jih sploh še ne pridemo do njih, tako da, ja, precej hitrejša stvar je. Tu en disclaimer, morda Žiga,
Žiga je ekonomist po izobrazbi, ne programer, in upravlja in administrira platformo Fabric. To mislim, da je močen disclaimer. Mi smo štartali z vidikom, da rabimo nekoga, ki razume income, ki razume ekonomijo, ki razume analitiko, ki razume celoten ta proces in zna razumeti dejanskega končnega uporabnika poročil. In zdaj Žiga z šolsko nič predznanja programiranja povsem samostojno upravlja in administrira platformo. Sam razvoj je pa seveda na partnerju, B2BI-ju, ampak tudi ta siva cona, kaj kdo zna, kako se česa lotiti. Če praktično povem, B2BI dela Lego kocke, Žiga pa zida gradove. Žiga, si hotel še nekaj dodati, se mi je zdelo? Ja, z nič predznanja, s pomočjo B2BI-ja sem kar hitro osvojil majhen del Fabrika, ampak se mi zdi, da kar precejšnja in ja, kakor je rekel, jaz gradim radove, B2BI mi pa pomaga sestavljati te kocke skupaj, da so pravilne. Super. Doskrat govorimo o takih migracijah, seveda pol sem te pozitivne aspekte predstavljamo. A imate kaj za izpostaviti, kar bi pa morda rekla, ok, tega si ne želiva ali pa ne vem, se nisva želela na tej poti migracije ali pa tudi zdaj, ko pač to že dnevno uporabljate, ali z vidika pač samega procesa migracije, tehnologije v ozadju, a bi kaj izpostavila? Jaz kot strateg razvoja informatike v skupini me skrbi dejstvo Microsoft. To tukaj noben od prisotnih mislim, ne more na to vplivati. Microsoft ima zelo tako zanimivo licenčno politiko in strategijo, pač navija cene, dokler si to lahko privoščimo. Mi smo pač podjetje v Sloveniji, ne v Ameriki, morda je budžet temu tudi primeren. Trenutno seveda so cene mamljive in ko vzameš total cost, Microsoft dobro ve, kaj ponuja in verjetno bojo cene seveda najbolj konkurenčne, ampak vedno visoke. Tu sem prepričan, da se bo na tej cenovni politiki Microsoftovega clouda še dosti spremenilo, ampak je pa res, da je treba pravilno računati. Je treba res vzeti total cost, zato sem uvodoma tudi povedal, da pač koliko je vredno to, da imam zgolj enega sistemca, ki upravlja vse in da mu se z analitiko ni treba ukvarjati, in to, da imamo res naš server naštiman na proizvodni setup, dajmo reči, zagotavlja neprekinjeno proizvodnjo in ne analitiko. Pač za vse jobe, ki jih že za namene proizvodnje laufamo, so noči prekratke, delamo pač trojizmensko, so vikendi prekratki za razne večje obdelave podatkov. To nam Fabric dobro naslavlja in to je en velik prihranek, da imamo te dve okolji, produkcijsko in analitično ločeno. Je ta strah, da smo pač v rokah Microsofta, neke alternative, da ojoj, sedaj pa predrago, dajmo zmigrirati na lokalno, pač ni. Ampak dajmo reči, da globalni trend je, da prej ali slej bo večina zadev v cloudu, tudi kaj produkcijskega. Tako da ja, ta strah obstaja, ta neznanka, da si v šahu nekega megalomana, ampak strah je upravičen, odgovora ni, ampak mislim, da si Microsoft tudi ne more privoščiti nekih blamaž, niti na slovenskem trgu, kaj šele evropskem trgu, tako da tu mislim, da je ta strah to. Prav, da se ga vprašamo, da prav zaradi tega ne spimo, pa tudi ni potreben. Okay. Super, da si se dotaknil teme stroškov, pa bom še tudi Kristjana prosil, da se odpre, pa mogoče pomaga pri odgovoru. Najprej Tine tebi. Velikrat, ko se pogovarjamo z IT menedžerji, je v bistvu v ozadju ta pomislek, joj, jaz pa polno vedel, koliko je pač moj mesečni strošek. A ti veš, koliko te bo to stalo v oktobru oziroma novembru? Fabric specifično? Tako. Koliko me bo stal? Ja, vem, ker imam izbrano licenco in vem, kakšne imam pričakovanja do partnerja in torej vem tudi, koliko razvojnih programerskih ur vam bom namenil. Tako da
si upam reči do centa natančno jasno, koliko bom danes, ta mesec ali pa tudi v naslednjem letu lahko za to namenil. Je pa res, da prvo leto nisem točno vedel, čeprav, ker nisem vedel, največja variabla ni Fabric in sama licenca, ampak je apetit uporabnikov, koliko novih rešitev in produktov želijo imeti notri. Tukaj pač imamo strategijo zunanjega razvoja, ker nam pač vi gradite Lego kocke, kot sem se prej navezal. In tu je pač treba nekaj menedžirati pričakovanja in realnost, koliko smo se pripravili privoščiti, tako da imamo nek, in ko bi se odločil za zgodbo, da imamo nek fiksen zakup ur in potem pač kaj paše v tem mesecu, kar ne paše, mora pa pač počakati še na naslednji mesec. Super, za tvoj vidik pa, Kristjan, bom mogoče ti čisto konceptualno, če pojasniš pa primerjavo, ker to dobimo dostikrat kot neke ugovore, ne? Konceptualno čist v primerjavi z morda nekimi primerljivimi tehnologijami, ko dostikrat res ne vejo, koliko bom jaz zdaj kapacitet kuril, od tega je pol ful odvisna lahko tudi neka cena in tako naprej. A tle si to naprej lahko zračunaš, ker se pač ti ne že nekako odgovorim, ampak mogoče sem še ti iz svojega vidika, Ja, načeloma veš, zdaj seveda na koncu dneva, če želiš imeti čist do centa sam vse konfiguracije, tudi lahko imaš, ne? Ampak privzeto pa ti zakupiš procesorski čas. Načeloma zdaj, če si ti neko malo podjetje, pa veš, da boš rabo male serverčke, malo bazo, lahko dobiš ti server z rezervacijo za 1 leto, mislim, da že za 140 € na mesec. Zdaj, če si ti veliko podjetje, imaš ogromno Power BI Pro userjev, potem pa lahko gledaš malenkost dražje od tiste, ko je ekvivalent starega premiuma in pač imaš vse licence za stojn zraven not. Potem je pa ogromno nijans vmes, ampak načeloma ti rečeš, če jaz rabim toliko pa toliko procesorske moči v roku 1 meseca, toliko zakupiš. Tako da dejansko ti točno veš, imaš vsak mesec naprej, rečeš, ne vem, 140 € ta mesec, pa naslednji pa tretji, zdaj ti porabiš 70% ali 90% tistega, načeloma irelevantno. Ok, super. Sicer smo že malo čez čas, ampak je prav, ker so to take zanimive teme, da še odgovorimo. Tine, Žiga, kakšen je vaš pogled na prihodnost? Kaj pričakujete od Fabrika? Ali z vidika nekih želenih funkcionalnosti, nekih razširitev, ali pa konec koncev razširitev pri vašem poslovanju in uporabi seveda tega, ne? Če se navezujemo recimo prej na stroške, ne? Eno je to, da koliko ga je treba pač plačati, koliko stroška, koliko cash flowa negativno ustvari, ne? Zraven je pa ves čas ta, koliko prihranka in udobja da podjetju, je bistveno težje ovrednotiti, ne? Koliko dražji bi bil server, če bi imeli tudi analitiko na njem in tako naprej. Ali bi mogla biti serverska arhitektura drugačna, itd., da je pač težko ocenjevati. Zdaj, sama prihodnost je pa, ne, mogoče, ker sem večni optimist, ampak se veselim. Vesel sem, da sem na Fabric okolju, vem, da že do konca leta bomo imeli dedicated osebo za razvoj orodij umetne inteligence in vem, da ga bom pripeljal v zrelo okolje, da bo lahko delal zelo hitro, zelo veliko. Tukaj glavna opora mu bo ravno strukturiran ta data lake, da mu ne bo treba se še enkrat povezovati za namen umetne inteligence, pa na R, pa na MES, pa na SCADA, pa na vreme, pa na karkoli že, pa na fakture, pa na vrstice faktur, pa da skenirane PDF-e prijetih računov, to imamo že vse v data lakeu. Zdaj, on raste, analitiko je to v klasičnem pomenu besede imamo, to napredna orodja umetne inteligence bomo pa pač priklopili na to in gremo razvojno, tako da prav specifičnih caseov še ne bom povedal, verjamem, da v naslednjem letu boste inkom na kakšnem drugem seminarju tudi še kaj poslušali, ker verjamem, da bo zgodba uspešna. Ok, super, to se pravi, staviš, da imate zdaj osnove poštimane in da boš zdaj iz tega v bistvu izrabljal in ustvarjal dodano vrednost ali pri produktih ali pa konec koncev pri nekih optimizacijah, ne? Tako je. Ok, super. Tine, Žiga, hvala vama za pogovor in udeležbo na današnjem webinarju. Mislim, da je bilo zanimivo vsem skupaj. Jaz pa še z našimi udeleženci podelim malo informacij vezanih na
Konec koncev pridobivanje znanja iz tega področja, to se pravi, že v decembru se lahko udeležite na krajšo delavnico iz področja, ki smo danes ga tudi predstavljali, to se pravi, imamo delavnico za Microsoft Fabric in pa delavnico za Power BI, kar je v bistvu potem nekako, ajmo reči, uvod, ni pa nujno povezano z samo akademijo, se bo izvajala potem v januarju 2026 in kamor se lahko tudi že dejansko prijavite. Vmes sem vam tudi postavil eno anketo, lahko če na njo v bistvu odgovorite. Prav, če si morda želite lotiti nadgradnje na Microsoft Fabric, evo, nas lahko takole obvestite o tem, vas bomo poklicali, ali pa nam dejansko vaše izzive, katere imate, in te imamo tudi najraje, nekako sporočite preko katerekoli našega kanala, kjer smo dosegljivi, in vam bomo z veseljem pomagali pri reševanju njih, ker v bistvu te izzive, ki imate pri vas, mi dejansko želimo, ker s tem konec koncev tudi pri nas rastemo. Hvala še enkrat, Kristjan, hvala tebi za predstavitev, Tinetu in Žigi za vse odgovore, pa pojasnila in uvide, kako je to v organizaciji, pa hvala seveda tudi vam, ki ste se udeležili, pa z nami počakali tudi še nekaj minut kasneje in dlje. Tako da in se vidimo ob kakšni drugi priložnosti, na drugem webinarju ali pa konec koncev na kakšnem od projektov. Lepo bote in lep dan. Nasvidenje. Adijo. Živijo. Hvala vsem, lep dan.